Lepo pozdravljeni v današnjem nepremičninkotu. Dnevno nas sprašujete, kaj se bo dogajalo s cenami nepremičnin v Sloveniji. Bodo te rastle ali bojo padale? Pregledali smo stanje na ameriškem trgu, kjer smo ugotovili, da je v zadnjih nekaj mesecih kar 5% rast cen nepremičnin. Eden od razlogov je predvsem pomankanje že zgrajenih nepremičnin na trgu. Trenutni lastniki nepremičnin, ki so jih kupili z ugodnimi obrestnimi merami, niti ne razmišljajo, da bi jih danes prodali in kupili druge z bistveno višjimi obrestnimi merami. Podobna zgodba se dogaja tudi v Sloveniji. Nekateri imajo kreditne pogodbe z manj kot 2% obrestnimi merami, danes so le te že 5% in več. In zna se, da bodo se še dvignile, glede na to, da je inflacija 6%. Državni plan je bil uskladiti stanje nepremičnin na trgu in zgraditi nekaj tisoč stanovanj na leto. A sploh po zadnjih poplavah, naravnih nesrečah, se bo denar najverjetneje preusmeril v sanacijo. Po našem mnenju, večjega padca cen nepremičnin v takšnih razmerah ne pričakujemo. Kakšno je pa vaše mnenje? Zapišite spodaj v komentar in želim vam čudovit dan.